Serija Legende predstavlja velike osebnosti iz različnih področij družbe, ki s svojimi udejstvovanji tako ali drugače so ali še spreminjajo svet. Tema in ideja serije nadaljuje Edenino razmišljanje iz prejšnjih opusov Sonce vstaja nad miti in Bojanove zgodbe, kjer je raziskovala preteklost. Vse tri serije so tudi zastopane na razstavi v Krškem. Mogoče je zelo zanimivo to delo, ki je bilo ustvarjeno prav za to razstavo, in sicer tukaj v delo večjega formata gre za znano osebnost Bernarda Arnaulta, v bistvu najbogatejšega Evropejca in drugega ali tretjega najbogatejšega Zemljana. Zelo zanimivo delo, ustvarjeno v sodobni tehniki, ki je tako zelo impresioniralo naše obiskovalce na razstavi. Poleg tega dela zasledimo še portrete Vladimirja Putina, Paula McCartneya, Steva Jobsa in Zahe Hadid. Starejša serija slik je ustvarjena v klasični tehniki olja na platno, te novejše legende pa so ustvarjene v teh sodobnejših tehnikah, kot je semblaž, pop art, pixel art in kolaž. Elena Sigmund je sicer slikarka, profesorica likovne pedagogike in oblikovalka vitraža. Ja, z Eleno smo tudi na otvoritvenem večeru opravili pogovorni večer, ki ga je moderirala Polona Brenčič iz Valvazorjeve knjižnice. In skozi ta pogovor smo veliko zanimivega zvedeli o avtorici in njenem ustvarjalni poti in navdihu. Je zelo zanimiva sogovornica, ki se ves čas izobražuje in išče neke nove tehnike ustvarjanja. Svoje znanje in izkušnje pa prenaša na mlajše. Ima tudi svojo malo akademijo likovnega ustvarjanja in z učenci je že priredila kar nekaj razstav. Načrtujemo pa, da jo bomo v spomladanskem času imeli tudi mentorico na naših likovnih delavnicah za otroke in mladino. Pestro bo že jeseni. Oktobra, natančneje v času Tedna otroka in Tedna evropske kulturne dediščine, prirejajo sklop keramičnih delavnic v sodelovanju s kulturno-umetniškim društvom Liber. Borut Cefuta kot mentor bo z otroki in starši, starimi starši v tandemu, bodo izdelovali domišljijske gradove. Te gradove bomo potem razstavili na prvi otroški eksteri, ki bo v sklopu ekstere Krško že tradicionalne potekala letos prvič. Novembra gostijo domačina, fotografa Damjana Žiberta, ki pripravlja razstavo in z njim bomo opravili tudi pogovorni večer z glasbenim gostom. Razstava Legende pa je v dvorani v parku na ogled še do 3. septembra.